Hot zos. Zdaj že. Mad dog. Evo, test številka ena. 357 tisoč scoville. Tokle. Ojojoj. Za začetek. Ojojoj. Gre po grlu. Vsem je še, malo ima nekaj ene šarf zadeve še vseb. Je mogoče malo drugačka una, no? Preživo. Nos se še ni odprl. Čisti. Sabo vzem bo to na malco. Sploh ni tako huda. Ni toliko, ne vem, ali sem pa jaz že, imam že tako toleranco do tega, da... Glega. Da je vse, mislim, nič ni. Čutim, in tako sem še po... Vse ste videl si po grlu, mislim, po ustah mrcvaru. Jezik malo zdaj retuje, pekoč, smer bolj. Evo, še kavo vročo spijem, če jaz malo. Ih. To bo sanja, ne pe. Ne, čeprav, kaj im rekel, verjetno to me obleži. Preživo. Preživo. Komod. Ja, sedaj, ni ona moja pa 300 tisoč skovilov. Ja, ne, ja. Ti se tudi močna. O, dobro, ja, pa je, je bilo tako, ne. Prhaja, ne, prhaja malo, ja, malo lepo odkoj naredi, ne, malo se naredi, ena taka pečka po nebu. To ni nič, kaj si bo ga dal? Tukaj dobro peternil. Ja, malo to bo. Ne, samo tako, samo na vrhu, ne. Dobra je, dobra, dobra. A to pa iz Amerike dobiš? Zdravom, dočiva to. Igje. Ne, ne, 160 tisoč skovil cayenne peppers, piše. Kaj sem verjetno še kakšne druge zadeve?